Ljubljani, pozdrav Slovenija, moje ime je Tine. In jaz sem Svetlana. In vi ste v oddaji Tine Time. In če morate eno stvar vedeti o tej oddaji, je to, da za njo ni potrebno plačevati niti ene obvezne mesečne naročnine. Tak da, vzemite do teh 12 evrov, pa drobiš, ko jih ne bote na nas potrošili, privoščite se en dober meni, nekje, kaki pir zraven, pa je to to, ne? Dobiš? Jo, jo. Kaki dobiš. Meni za... Saj pri nas na Primorskem, kar dobiš. Moraš iti kar fajn iz Ljubljane, ne, da dobiš ja. Meni za desetko. Pa dobro, bomo videli, mogoče naši gostje vejo, kje se da dobro pojesti nekaj, ki ni dvocifrna cifra. Ja. Gremo na polni studio. Ajde. Pridite. Pozdravljeni spet v naši družbi. Malo smo napolnili ta studio, tako kot se spodobi, da ni prazen. In moram za začetek enega samega marketinškega guruja imamo v Sloveniji. Vsaj po mojem mnenju, ki je naredil iz sebe res največ, kaj je lahko, je bilo težka pot, Damjan, povej mi. Ja, lep dober večer tebi, gledalcem. Pa, pustimo se, Dami. Da jih imamo radi. Čakaj, čakaj, mogoče res, ampak moramo biti malo vljudni, ne se si mi naročil, da moram pozdraviti. Vedno, pozdravi jih, pozdravi. Kak je bilo, je težko, troli pa to? No, moramo vedeti, da začetki nikoli niso lahki in tako tudi mora biti. Tvoji trnja do sreče, do sreče. Ampak se je splačalo, povej mi. Kaj misliš? Če se je splačalo. Se si slišal za današnji honorar, veš, da se je splačalo. Na koncu tu sediš, ne, tak da. Zdaj, tako mislim, da se me povabil vodajo, tako da hvala. Naš drugi gost, mislim, da bo to tvojo pesem z veseljem, njen referent poslušal. Mislim, da ima naša mamca v režiji pripravljeno nekaj, pa da vidimo, če se navezuje to, kaj navajo dva. Mislim, da je prava, dala bi mi vse. Kaj bi dal za takšno žensko, to se vendar bi. Reče mi, hej mala, bi ti z mano šla. Ona mi prikima, se v sobi srečava. Ko bi pa šok, o moj bog. Ko sliče se, saj to ni res. Saj pod krilom skriva ona penis. Večjega kot moj prijatelj Denis. Ko bi pa šok, o moj bog. Si vedno, ne, kam gremo, Denis. Pa tak, strateško smo vaju dali skupaj. Dobro, pa to verjetno, ste pa izkoljali. Se nekak ni prekrivalo z onim največjim uspehom Game Over, ko so te hotli vsi moški in ženske, ne? Ali se je prekrivalo? Se dosti nič ni drugače, ne? Ne vem. Kak je drugače? Povej mi, ker jaz, ko sem bil mlajši, so me puščale zaradi starejši. Zdaj, ko sem starejši, me puščala zaradi mlajši. Se pravi, kak si ti, ko si dejansko neki izdelek moškega, imaš podobne težave? Da so me puščale ženske? Ali? Zaradi starejših ali pa zaradi mlajših? Ne, so zaradi bogate izkušnje. Vpraša, ja, povedam če so te svoje izkušnje. Seveda, da sem doživel, ampak jaz sem imel drugo varianto. Mene so pustile zaradi bogatejših. To je, ne, nema barke, nema banke, nema niščega. Ne. To se jaz tudi sprašujem, ne. Treba bo nekaj kredit najeti, pa ga pol odpisati malo. In to imamo tudi naš sini Galip, ne. To je taki lepi, šarmanten par. Ki taka mešanica sta, ne? V bistvu ena je Slovenka, ena ni, pa sta se vseeno lepo bratsko ujela, ne? Že dolgo. Eto, več ni, kot bratsko. Več kot bratsko? Dobro, tako je. Hvala Bogu, nisem imel brata, tako da. V bistvu sem edinec, ja ne me krivit zaradi tega razvajen ko bez. Kak vama štima, vidva tudi skupaj poeta, skupaj živita, mož in žena, tako da, kako gre to skupaj? Pa, kar gre, malo sem se sicer mogla prevadati, ker je temperament malo drugače, ne? Tako da smo imeli malo problemov, ampak nekak, ker gremo. Je pa dobro, temperament je verjetno dober, pri moškemu, ne? Ali kaj, ali ja, imate radi take tihe? Stvari, ja, samo, to je tako, ne? Smo šli na špile, jaz, boh ne dej, da imam kratko kiklo, dekolte in tako naprej. Mogla sem v tla gledati, če me je kdo pozdravil. Zanekla, viš kaj, tako pa jaz ne bom hodila pet, ne, to pa ne, ne. Ko imaš deda iz Balkana, imaš deda iz Balkana, ne, zdaj gledamo okoli, ne. Ampak je v Sloveniji, ne, tako da... Ampak tvoj ded ima taki glas, da je to brez veze, ne, zdaj bomo spustili. Mislim, da imamo en video tudi od sinjega Galeba, da vidite, kak to iz teh pljuč mogočnih pride vun. Priznaj, što tiše, nećemo načije, nikada više. O ne dajmo bolu da nam ukrade iz srca još ono malo mlade. Više nikad ne reci, nikada više,
pusti nek nada, živi i diše, možda tek malo će vremena proći, ponovo sreća će doći. Više nikad ne reci, nikada više, je sve dok srce kuca i diše, dok ne još uvijek nada postoji, da život nas opet svoji. Mi smo imeli srca, da te prekinemo, tako da si bil malo daljši kot Damjan. Ne, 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 mora biti det taki kot ti, ono, da ima taki glas, ali lahko tudi kaki suhi zapoje take pesmi. Pa ne, mora biti tako lep, ne, da ima najmanj 102-3 kila. Tu nekaj smo? Ja. Veš, da, ko sem šel vojsko, sem imel 105. Ja, potem do sem pravi prišel des, nekak. Ne. Takrat sem bil, ne, potem pa sem zgubil. Ja. Dobro, mislim, da je čas, da začnemo z našo prvo igrico, se malo boljše spoznamo. Kaj je naša prva igrica, Svetlana? Dobro, prva igrica je absolutno preprosta. Jaz vam povem stvari, katere nisem nikoli naredila, bi pa lahko verjamete ali pa ne. Važno, da odgovarjate absolutno iskreno in na tabelci, vsak dobi tabelco, napišite sem ali nisem. Ne razumemo, to so ameriški študenti že dolgo to delajo, ja, meni, ne? Ja, meni verjame to vse, ne. Ko se hoče malo sva, vidva veta vse drugo drugemu. Vsak dobi svoje, kako cenzurirati malo. Ne velja za par. Malo bo treba cenzurirati, ne, odgovore vseeno, ne? Ker mislim, da kar imamo kakega takega. Malo divji je odgovor. Ja, radirka je tudi drugi del, meni se zdi. Meni ni dala tabelce. Aha, tale. Ne. Jaz bom povedal po svoje. Prvi, evo, ono iz... Kaj se mu, da je tu skrivali? Prva trditev. Nikdar nisem kadila marihuane. Obala. Ja sem, tako da dajte zdaj torej, razvidim. Nisem ali sem lahko? Ja, ti poveš, ja, si poveš, ali nisem. Ona ni, Svetlana. Sam pa bomo videli, ali lažiš nam ali ne. Kaj ste napisali, da vidimo? Pokažite tja v kamero ali tja v kamero. Vidva tja, vidva tja. Sem nisem. Opa, kar tri imamo, nisem. Damjan, nikoli nisi kadil? Ne, tega pa ne. Yes. Glej, se, raste v zemlji, ne? Zamer vseeno ti malo možgane obrne, nisem ne? Vegan zaradi tega. Daj mi ti povej, Denis, ko si kadil, kaka je bila ta izkušnja, ker eni imajo tak, eni imajo, eni se pod mizo skrijejo. Jaz iskreno povem, jaz do 30. leta nisem prižgal cigareta in nisem pil kave. Res? Ne. Do 30. In sem moje prvi... In pol sem... Kar navzdol. In pol sem probil to in ne vem, prvič sploh ni bilo nobenega občutka za tega, ker imaš neko pričakovanje, pa bilo nešto posebnega. Pa vprašanje, če se sploh znal kaditi, ker nisem v življenju skadil cigaret. Mene vem, da je učil en, pa mi niti inhaliral, ni pa me kazal, ja v srednji šoli, jaz rekel, tako nem, kadil, to samo trošiš, znar, ne? Ja. Lahko sem en medklic, zdaj, ko sem napisal, da nisem... A si pa, se spomnil, ne? A si pasivno, ja. Bravo. Pasivno. Se pravi, zelo majhen prostor, pet ljudi so kadil. Ja, jaz sem njim bolj naredil kot oni meni, ker so rekli, da to je odlična kombinacija, murko pa trava, to se reži oko nore. Kumarce pa travica, gremo dalje. Druga trditev. No, nikdar nisem lagala staršem, ki sem po noči. Smo imeli dober odnos starši, ali smo morali lagati, da so nas ven spusti. Zdaj, ti imaš strogega moža, ne? Kaki so bili starši, si mora lagati, napišimo. Napišimo. Denis, Damjan. Damjan, tja? Sem. Damjan, si? Ja, jaz sem. Kaj si moral lagati, recimo, da si lahko šel vun ali da si lahko z avtom se vozil okoli? Pa nisem, ne, dost nisem hodil ven, ker sem zelo zgodaj začel nastopati. Z avtomobilom se nisem vozil zaradi tega, ker nimam izpita. Vidiš, jaz sem bil kar tako malo poseben. Nimaš izpita še, kak ti rata tok? Kak vam rata brez izpita? Te vozijo okoli? Ja. Daj, jaz sem najprej mislil, da bi šel s tamo domar. Kaj biš eno teh služb, ko si slavn, zato ker si slavn? Ti si tako slovensko malo kardaši, ne pa to, ne? Mislim, da imamo eno vprašanje. Še premalo, še ja. Premalo. Ti vidva? Evo. Sem, kaj si morala lagati, kot, da vem, kaj ženske lažete starše. Glede na to, kaj, da sem jaz Slovenka, ne? Prvič sem mogla zaradi njega veliko lagati. Ker on je... Daj, ste se spoznala, koliko sta bila stara? On je Srb in je Rom, kuk za žene. Najbolj zaželene za starše. 11 let. 11 let, ja. Pošteno. Toliko sem jaz poročenka vidva skupaj. Evo, vidiš. In je bilo hudo, ne, normalno. Srb, pa še Rom povrhu vsega.
No, pa gledaj, mislim se... To je več tepena kot sita, ne? Kako pravijo, ne? Moji so mi rekli, bilo kaj, da mu pripelješ, ali je črna, ali je bela, glavno, da ne gra fuzbala za Olimpijo. Vse drugo može sproti. Jaz, če bi imela kakšnega Afričana, pa ne vem kaj, mogoče tudi ne bi bil tak problem, ne? O, Afričani, če dote, to pa ne bomo pustili. Kaj je ona cilja? Afričani imajo, ne, ampak nemo zašli v Rasiji. Zdaj ga imajo radi. Saša, ti si moral lagati? Da si lahko pobral Natašo, pa je pelal kam najlepše. Mislim, da ne vem, kde sem povedal resnico, tako da je. Moški imamo to drugače, ne? Ja. Starši niti nas sprašujejo, kaj preveč, ne? Kaj greš, ja, boš prišel živ nazaj? Ja, dobro, ne? On ima licenco. Veš, zakaj je to? Jaz imam licenco. Ba, veš, zakaj je to tudi, ker pri moških pa ženska vse problemi so isti, ne? Samo en lahko noseč nazaj domov pride zvečer, ne? Ja. Tako da tu ste malo na slabšem ženske. Ajde, dejmo za naslednjo. Ti, kar vodi igra. Nikdar nisem gledala družinico Kardashian. A, tu smo. Ste gledali, kdaj imate radi ti šove? Ne. Družina Kardashian, Kim Kardashian. Ne, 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 ampak dobro, mislim. To bote zdaj vsi napisali ne, ne, ker jaz bi tudi ne, napisal ne, ampak moram... Sem. Se vem, dobe ne bo veril. Res? Damjan, to si zdaj gladko zmislil. Gladko si zmislil. Nisi gledal Kardashianovi? Ne. Pa ni to... Jaz nisem se usedil, pa gledal celo oddajo. Sem pa preletel, pa jih pa rekel, kjera neumnost. Ampak ja. In greš naprej. Pa je neumnost, glede na to, da ne moremo niti v milijonih več šteti njihovega denara. Čeprav glavna je v bistvu mati, ne? To je mati pet je včer, po moje najboljši menedžer na svetu, čim se pravrašiš. Ja, to ta bi morala po moje sestavo, malo vsi jaz videl, bi se znala, kaj izmenjati. Ja, pa z mojo mamo, ne? Dobro, samo njene včerke nima talenta, ne? Ti ga vsaj imaš, razumeš, veš, kaj hočem reči. A ne, vse so 200 ali 200? 200? Ena je manikenka vrhunska, ne? Kjera, Kylie je vrhunska? Jo, ne poznam. Una ta suha, ta lušna. Ti ne poznaš Kardashianovih, Saša? Ima vseeno suha. Kim Kardashian ne poznaš, pa to je taka balkanska, črna, poštena. Poštena? Jo, ima nekaj tu, pa odzadaj, pa povsod, tako mora biti. Velike oči ima. Pa velike joške ima, točno tak. Jaz sem vedno bil za manjše joške tip, ampak pogledam pa, če so velike tudi. Veš kako je, nikoli ne moraš biti predebel. Vsaj ženska, ne? No, povej tisti, kaj pogleda dol, če ima, lahko sem premajhne joške, ker če pogledaš dol, imaš velike joške, trebuha ne vidiš in je zadeva rešena. Se veš, kako pravijo, po prvem zmenku, če si fan zapomni barvo tvojih oči, imaš premajhne joške, ne? Gremo dalje. No, naslednje, nikoli nisem rekla, ljubim te, zato da bi nekaj dobila. A, smo romantično, kdaj malo varali, da kaj takega? Oh, tle več ne piše. Meni tudi ne. Ne piše? Danke te pa še povej. Zdaj smo že zrabili flubastre. Smo komaj začeli. Ja, vadili smo točno. Ne, nisem, ne. Kaj je bilo vprašanje, mi še enkrat povej? Da nikoli ni rekli, ljubim te, da bi nekaj dosegli. Niste, pa se to vedno govorimo. Zdaj pa nismo. Jasno, ko sem bil mladi, to je bilo avtomatsko. Mislim, dober, razen mira doma, to ja. Ne, zdaj se Nataša, recimo, happy wife, happy life. Ja, tako, glej, če je žena sreča, smo vsi. Ne rade povedati, ljubim te, ampak sam tako nežno pogledam. Ja, znajo, ne, lepo. Sam rekel, gremo, to je to. Pa vedno grete? Ja, vedno. Daj, dariš po mizi, pa reči, čakaj malo. Se, naša je zadnja, ne, moška? Da, draga. Naša je zadnja. Jaz sem se naučil, to potujem. To je res. Vsako prepiru ima ženska zadnjo besedo, ker vsaka beseda, ko je moški po koncu tega prepira, reče, je začetek novega prepira. Ne bomo šli dalje. Lepo, lepo povedam. Super, še imamo kako vprašanje? Ja, nikoli nisem prevarala partnerja. O, ti ne rajiš pisati, Ajde, da vidimo. Ti ne rajiš pisati, to vemo, da je ne. Ne vidi se sem. Pisal sem? Ja, ja. Pa to resnega partnerja ali takšna? Ja, sem bil bolj mulc, ja, polka sem starejši, ne. To hočem reči. Ja, ne, ker vest peče, pa ne moraš spati večer. Treba nekak ločiti med resnimi zvezami. Ja, ja, vidva sta, ne, to niti ne bomo spraševali. Poročeni, niti ne bomo spraševali. Ne, jaz sem napisal sem. Zdaj pa povej. Bom povedal tako, da varanje ni samo na telesni ravni, ampak je zelo pomembno, kakšen je dogovor med partnerjema. Nekateri si dovolijo več, drugi si dovolijo manj. Sem ta dogovor je ponavadi... Kje pa je ta meja? Ja, kje je ta meja? Meja morate partnerja sama postaviti. Ja, po moje meje si same. Eni slavni, ne bom zdaj povedal kdo, si dovolijo pač, da grejo enkrat z enim partnerjem, ne vem, delati in pol, ko se vrnejo domov, da je vse štima, da je vse isto spoštovanje. Sam da vete, vaši partnere zdaj gledajo vas. Jo, ne, pač ne, jaz nisem za to. Ja, imamo partnere. Ja, ti, vem, da nas Denis nisem. Jaz imam. Maš, to pomeni, da so samske gledalke niste prišli glih na svoj račun, ne? Razen pri meni, kar pomeni, da niste prišli na svoj račun. Tako da, še imamo kako vprašanje? Dobro, še zadnjo. Nikoli nisem pošiljala golih slik preko omrežja.
Preko interneta. Preko interneta, ajde. Da moderni cajti so, tu pa mi ne otelagali zdaj, neko imamo telefone. Se bomo rekli pred 12 leti ali več. Glej, ti dam posodem svoj. Ker sta enaj skupaj, nisem. Ne, nisem. Denis? Tudi ne. Zbori brez, ja, ne pa od spodi. Res ne, pa če pa... Moški, nismo tako zaljubljeni v to tega malega, pa zdaj, ko imamo telefon. Kaj, mogoče kdaj bi bilo še zdaj, pa, ko se vse da narediti screenshot ali pa se lahko večno veljate, lahko to oranko šta vlajte. To je tisto, ne? Tudi, Damjan? Ne. Sem, ampak na sliki dejansko nisem bil jaz. Res? Čaki malo, tvoj koledar je zdaj že kopirelje v koledar. Za koledar je že tako vsi vidijo, vzgojno se da živeti od tega koledarja. Vse drugačega ne bi delal. Ne? In moj, sem prav rekel, zdaj, ko gre sin, že hodil v drugi razred, no, to sem, sem rekel, da zdaj pa dosti tega in je tam malo slišal in je rekel, Atija, ne bo več smešnih koledarjev, sem rekel, ne. Je rekel, to pomeni, da ne gremo na morje, vse mu je jasno. Otroci so tako nedolžni, ne? Lepo, ja. Ne vidijo nič, ono vejo točno. Res, vidi lepo sliko Atija, ono tam ja, v neki boji, ali kaj, zvemo, Atija, smešno, super. Ampak dobro, se mene že zdaj strah, kaj bota moji dve, ko bota videli, da tu po televiziji bedarije klatim. Vidva? Ne, nikoli. Sašo, ti kot Balkanec, ko smo ponosni na nas orodja in vse, pa telefon imamo nam sto v roki. Žena mi je še Slovenka. Še jaz imam nekaj. Žena nam Slovenko, veš. A, to te suzezno te, ja. Ne dele mi probleme, no. Jaz imam tukaj srečo, ker sem samski, ampak sem samski po izbiri. Sicer ne lastni, tako se je odločilo 4 milijarde žensk na svetu, ne. Ampak pustimo zdaj to, ne. In moram priznati, da je nekaj mojih golih penisov tam zunaj v digitalni, kjerkoli ste. Ne ostanite tam. Naj to ostane, kar tam počasi po moje, mislim, lahko gremo že na čas, oblase. Da gremo dati gledalcem na izbiro nekaj izdelkov, ki si jih lahko na izredno ugoden način kupijo. Tešno tako. Ja, gremo v reklame, nekaj čemu zdaj. Ja, lepo pozdravljeni spet nazaj v našem studiu. Zaključili smo z golimi fotografijami, ne, ki jih nihče ni pošiljal naenkrat. Ne. Vsi imate partnere, valjda. Kaj, če bi jaz vprašal, zdaj na telefonu, da mi pokažeš, bi bila kaka slika gori? Ja. Napisal pa si, da... A, zdaj sem že povedal, da... Kaj si potem sebe sliko pošiljal, si pa... Da je, sam ni druge, moja. Sam ni moja. Dobro, ne, mašli. Denis, veš, kaj se najde vse v mojem telefonu in kaj vse meni pošiljajo, vse verjetno kaj, smo vsi na istem. Kaj, hočemo vedeti? Pa nočeš vedeti, verjeli mi, nočeš vedeti. Sam rekel, če lahko sliko obrne, ker ne vem, kaj to je. Da, grejo, jaz ponovim tako, čeprav meni ne pošiljajo. Ne, zakaj te je pošiljajo, meni pa ne? Je, ne vem, ker se, mogoče moraš biti mogoče popularen. Mogoče mi bodo zdaj spet, ja, ko sem bil na Buk, ne daj, na crkno televizor, takrat so še nekaj pošiljali. Ja, ja, ja. Tako da upam, da bodo zdaj spet kaj. V žilah mi ljubezen, teče nisem trezen, oko mi solzle pozna in spet sem doma. Dovoli, da se ljubezen preboli. Boril sem se za naju dva. Devica, daj povej mi, kaj imaš to oblečeno? Ker zgleda lahko, da si pri frizerju, ampak splošen učinek je pa bil dober. Reklama za kozmodizm. Ja. Bela srajca in jaz sem imel pol polover zavezan, tako kot golfistik. No in pol sem rekel, dejmo nekaj narediti in pol sem imel zavezu. Od zadi in smo pogledali, le, ful dobro zgleda in pol smo tako pustili. Ja, ne, na koncu. Ja, daj povej mi, je, bil, je bila norija ta prava takrat, ko ste bili na vrhuncu Game Over? Ja, sam sem bil star lih 18 let, tako da... Je bilo vse malo, lih 18, ja, to je najboljše, glih. Prva dva meseca, ja, pol pa je bila norišnica, ker so začeli zvoniti, pa... Daj povej mi, smamo
tiste oboževalke, ko vsi vem, da Mario je eno imel, ko mu je ne vem kaj delala, pa dobro, župniki imajo zalezovalke v ja. Pri nas, ne, pa pol... Ma jaz nisem imel, da bi imel... Hudo hitro molit za njega, nisem... ne, ko ga nadlegujejo, ne, za one žrtve, pa ne, ne. Ne, nisem imel nekih slabih izkušenj nikoli s fenicami. Edino kar pač, da je ta grobost, ne vem, da so nas vlekle za lase, pa krvavi domov hodili to, ampak da bi jaz imel konfrontacijo z neko... Se kakšno je ne. Od vas krvava domov? Dobro, jaz mislim, da je čas za našo zelo, ne, Svetlana. Ja. No, zdaj pa začnemo z novo igro in to bo vice. Vsak od vas pove najboljši. En vic in ostali lahko pa ocenjuje od 1 do 10. Pa vidimo, če vic zmaga. Ja, vico daje iščemo, tako da upam, da ste prišli z A-gameom, ne z game overom. Vsak dobi ena na tablic. A-game. Mislim, da je sploh ima smisla. Ti imaš proza. Vici... No, no dej, ti ne začne ti s prvim vicem. Povem jaz enega? Ja. Ajde, mene ni treba ocenjevati, ampak recimo... No, to ti Luška, ne, Greta, dva kmeta se vračata lepo po težkem, trdem delu domu. Tju, naenkrat mimo kolesar brez glave. Bo gledata malo. Dobro, navajena vsega, stara možaka se nekako tak vreda, en kolesar brez glave. Hojita pet minut, tum, še drugi kolesar brez glave. Stari, kaj misliš, da je tukaj zakleto, ne? Nekaj, kaj, če bi dal koso na drugo ramo, raje. Joj. Tak, da. Ta je malo gore. Ta je malo ja. Hudje, ne? Ampak je dobro. Dobro, ajde, začnemo ki bomo začeli svetlo na tise? Z leve strani, da. Jaz prvi, ja? Prvi. Ajde, Saša, da čujemo. Pravi, gre moj rom u Zavod za zapošljavanje u Biru Rada, ne? In je rekao, pravi, veste kaj, gospa, meni je dost da je bio cigan, noćem već biti socijalni problem, hoćem delat, išćem službu. Pravi gospodin, ja gospod, pravi čas ste prošli, ne? Imamo za vas idealnu službu. Kakšno pa? Pravi noć boste vozili našega direktorja, dvakrat na tedan, po dve ure, njegovog čerku do hotela, pa lahko z njoj spita, tudi enkrat na tedan, pa plaću mate 3000 euro. Je rekao, cigan, kada se vi hecate? Pravi gospa, vi ste prvi začeli, gospod. Te delaš na zavodu za zaposlovanje, ne? Pa je tako kuda. Je, ne? Še vedno smo Slovenci tak, ne? Ne znamo prav nekak drugačnosti sprejeti, ali znamo? Ne, vemo, da je Nataša, znam, pa kaj ja. Pa stali, kake imate? Ja, nisem spal z... A to misliš? Nisem spal z jedno, veš čero. Ali cene, nemo ocenjevati od 1 do 10? Od 1 do 10? Od 1 do 10, pa ni treba vsakemu 10, tak, ne? Ampak tak, tako si zaslužil. 8? 8? Kaj pa ti, koliko ti napisa 8? 8, Svetlana pa računa. Nataša, ti možda 10, ne? Ja, ne znam 10. 10, se ne upaš. Mandat. In zdaj si na vrsti ti, da poveš drugi vic, da vidimo, če je taki, kot je bil. So bili Slovenc pa Bosanc na ladi. O, vidva imata same take, ne? Mednarodne. Nacionalne. In se ladja začne potapljati. In Slovenc vas paničen upije. Joj, kaj bomo pa zdaj delali? Pa Bosanc prav. Joj, kakšen narod ste vi Slovenci, vi bi sam delali. Samo je res. Mi bi se... Dobra. Sam delali. Vse, zakaj se naladi sploh v bistvu, zakaj tisto pravilo, da grejo ženske pa otroci prvi, zato ker moški bi radi imeli 5 minut mir. 7, 10 je dobro. In 10 seveda, ne, tu imamo zmavac. Ajde, Denis, kaj se nam ti pripravo? Jaz povem enega, sem ga verjetno stekal večinoma moški, a ne? Ja, ženskega bolj. No, dej, probaj. Osu gre v diskoteko in spozna kobilo, a ne? Opa. In kobila ful lušna, lepa, dolge nogice in vse. In on prav, dej, se spoznava, bla, bla, bla. In ona ga povabi k sebi domov. Ga povabi k sebi domov in on pogleda, ta kobila res na nivoju, ima same priznanja, ima medalje, ima prizna diplome, vse take velike pokale. Prav, kaj pa ti počneš? Prav, jaz sem včasih pač, še sem bila športnica, sem na 100 metrov sem kao tekla. Oh, on prav, jo, jaz pa sem kmet, jaz pa nič, se navadno nosil, nič nimam. Nič, on hitro gre domov. Preden jo povabi k sebi, on gre v trgovino, prav imate kakve pokale ali kaj takega priznanja. Prav ne, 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 nimamo. Tako, kakaj imate? Prav, vidi tam sliko zebre. Vzame sliko zebre, da gor na steno, njo pokliče, pride naslednji dan lepo kobila do njega. Pa on prav, o, imaš pol lepo stanovanje, a ne prav. Jo, je prav, kaj pa to, kaj pa to, kaj si pa tega prav? A, to, ko sem bil mali, ko sem igral še za Juventus.
ne vem, zakaj ženske ne bi, ker koliko jaz vidim zadnje tekme slovenske reprezentance, je polovica žensk Stožice napolnila, ne, tako da opasno so, svaka čas, lepo, dobro je to, ajmo ocene, 8, 8. Jaz sem dal 10. Bravo! Dobro je bil res dobro. Lepo sta se našla, res je bil dober vič. Glej, ti paziš na njo, da jih pazi na njo. To je kuhna, to je kuhna. Dobrodošli v Sloveniji. Jaz sem ja, več noga, ne? Kako je to? Ti tudi taki mednarodni, dve različni rasi med sabo, pa vsi se vedno na koncu nekaj zmišljujemo. Ne? Pa vedno si moramo moški zmišljevati, ne? Kaj jaz vem, delaš na šalteru, pa rečeš, da si, kaj pa ti delaš, ne? Da si, vodim in opazovalce in gledalce skozi pastit, ne? A ja, torej si tajnik, ne? Ženska pa če reče, kaj pa ti delaš, mesarka, sem živalim, koljem. Ja, vredno, ni problema. Ja. Ne? Mi pa moramo vsi biti neki direktori, ne? Ajde, Damjan, kaj imaš ti za nas? Jaz imam dva, ampak zelo, zelo kratka. Ker očitno ima sta moja dva sogovornika daljše. Hvala, da si rekel moja dva sogovornika. Ne? Jaz sem zrak tukaj, ne? Da ga ne bom potegnil, ne bom ga. Se pravi, zakaj imajo Dolenci Cigane, Štajerci pa Damjana Murka? Ker so Dolenci prezbirali, pa so na boljšem. To pa so jim intuici, ne? In to je prva stvar. In druga stvar je, še zmeraj je boljše izdat najboljšega prijatelja, kot pa cedi Damjana Murka. No, v glavnem. To je to, to je to. To je to. Jasno zakaj bi se je, drugi delali iz tebe? Zmagovalec je tle, ne? Zmagovalica imamo, ne? Na koncu daje boš ta zmagovalec. Tako da na koncu daje še enkrat. Kakšna je nagrada? Moralno zadoščenje. Piškotek tam je, veš? Okej, dobro. Kako da imamo Pop TV dnar tu, ali kaj če si na TV3? Ne, nimajo ga, zato nisem še na kmetijo. Čakaj, samo pazi, malo nimajo ga. Si videl to ti dvorec na kmetiji, kaj so jim ga naredili? To ni tako včasih. Kuram pa to, ne, takrat je še bila kmetija, ampak leto so jim pa lepo uredili. Še jaz bi šel tja živeti. Ajde, prijavi se. Ja, kaj misliš, da smo že zapravili naš čas, da se počasi pomaknemo spet malo v reklame, pa gremo pol še dalje, da zaključimo vse skupaj? Da še naši gosti malo spočijo vmes. Dajmo te še malo reklame. Lepo pozdravljeni ponovno v našem studiju. Zaključili smo z vici, kjer je Damjan Murko premagal Sašota, kar jaz nisem pričakoval. A si to prebolel? Ampak si prebolel? Si prebolel? Ne. Ne, prevoči sebi še en vic. Mo damo? Lahko? Ja. Ti odločaš, kaj ti igrce. Te pa ajde, Sašo, povej nam nekaj, nasmej nas. Vikend pravi, je. Kako se reče cigano brez ene roke? Ja, invalid, no. Ja. Rasisti smo ja. Navadni. A kaj pa brez obe roke? Poštenjak. Dobro, ti se lahko šališ na svoj račun. Ne, se to ni na njegov račun. Slovenija je zelo moderno si odrezati eno roko. Ne, zelo moderno, tudi splača se, če te ne dobijo. Še splača se, dobro, sam nikoli več ne greš v Maroko. Ne? To so resne zadeve, samo jaz ne morem dveh 11-letnih prisiliti, da si zobe umijeta zvečer. Kako bi prisili enega, da si roko odreže ja. Za njega? Tako da, če ga date v zapor, mu vseeno malo možgane operite, ker to so hude persuacije. Dejmo je brat naslednjo igreco. Bolj pametno. Ja, gremo na naslednjo igreco. In zdaj imate dve pesni, katere smo recitirali na Google, slovenske. V angleščino, pa nazaj v slovenščino, tako da nič ni jasno, kaj zdaj je ratalo. Imate dve ekipe, v prva ekipa, v druga ekipa. Vsak od ekipe, eden človek, zapoje drugi ekipi. Zapoje ali zrecitirajo? Morate uganjati. Ja, jaz uganjec. Sem zato, da pojo tisti, ki znajo, jaz sem pa ugibal. Evo, ajde. Daj Saša to njegovo. Sami odločite, kdo kakšno nalogo ima. Odločita se. In prosim, da z občutkom preberete, da bodo ljudje vedeli, kaj je. Jaz te ukradem mami in te odpeljam. Vem. Nekje lepši sok ali sladoled. O, kako lep bo ta svet. Oh, ne, ne, ljubica tako ne deluje. Zame je drugi imel srčni utrip. Moj gasilec mi že pomaga, da hitim, da ogen v meni ugasne. Aj, dosti ali še? Ne, refren povej, refren je ta boljši. Izbral bom tipa tizga tega velikana, ker je res njegova najlepša brizga. Vemo, za kjero gre, znamo za pet mogoče. Saj brizgalna ta njegova res najlepša brizga. Aj, kaj naredi Google še? Še eno pesem smo dali Google prevajalnik v angleščino in nazaj v slovenščino. Dajmo, če znate. Kot pozno razcvet poletja, na mojem vrtu se vse trese. Sredi pisanih cvetov se vam zdi lepše od mlajših. Rad bi vas nežno podrgnil,
Ti si cvet mojih vročih sanj. Za ljubezen do vas pobegnite, moje srce gori noč in dan. Ti, moja roža, moja krlica, ti srce mladih. Ti, moja rožica, kraljica mojega, si srca mladega. Tok je to, ja, jaz sem tudi že besedilo pozabil. Bistvo je največji hitov, ne? To ti so naredili tako kariero iz tega hita, da je brez veze. Mene zloboti, ker pravijo, da Slovenci nimamo hitov, to ni res. Mamo, kako nimamo? Ja. To je to, kak jih nimam, svoja mama, tudi tvojega, tvoj Slavčeka, mislim, da ga nisem... Ja, ne, pa tudi šok ima 2 milijona ogledov, kar ni zanemrljivo za nekoga. Ki, ja. Res? Ja. Še imamo Slovenci tudi taki doseg? Še imamo. Ko bodo še več imajo Slovenci. Ko bodo na YouTube gledali to, da klikate malo, ne, gor tu, da bomo nekaj všeček dobili. Ne, ker... Pa followajte me. Ker jih ne kupujem in zato jih nimam že 10 ur, imam jih pa 9 in zdaj prosim. 9 ur, to je čisto dovolj. Ja. No, dajte še malo, da biste malo vprašanj, da vidimo, če spomnite kaj iz osnovne šole, strokovnjak za govorne vaje. To pa mora... To mora vedeti v osnovni šoli. Tisto. Bravo! Odlično! Imamo vrstne leta, sam streljamo. Sam streljamo! Sinje, dobro, gremo dalje. Kak je zdravnik za uho... Sorry, urok je zdravnik. Otorinolaringolog. Trikrat hitro. Otorinolaringolog. Dobro, dobro, vidi se mu, da je pevec šolan. Gremo dalje. Katero je glavno mesto Peruja? Lima. Bravo! Znaš. Jaz, ko sem to malo v službi preverjal, ta vprašanja iz osnovne šole, folk nima pojma. Ne? Meni pravi, da sem pifler, ker sem Ugano, ne? Glavno mesto Mongolije. Bravo. Čaki, Ulan-Bator? Ulan-Bator. Oh, no. No, naslednje vprašanje. Ali je vlak izum modernega časa? Vlak? Ne. Čaki, James Water, ne? Argumentiruj. Zakaj ne? Ker so bili še parniki. Ja, res je, že imeli, mislim, da že Babilonci so imeli vlake, ne? So imeli dejansko, ja, tako. Sale, ti nisi prebolel po me, še imaš kako vprašanje? Ja, dajmo še zadnje vprašanje. Dajmo, enega mu pustimo. Ja. Ajde, ajde, svetla. Ime 3 ladij Kolumba pri odkrivanju ZDA. No, evo, vse mi vsi vemo, ampak ne ti bomo. To je tako, ko je prav pifra s tem, ajde, dajmo, vem, do 3 ladije. Kaka lepa imena so. Kak? Santa Maria je ena. Ja? Ena, ja, še 2 moraš uganiti. Druge pa imajo eno ime. Santa Maria, a je bila Klara, ena se, Santa Maria. Klara ni bila. Je bila Klara. Ni bila. Klara, ne, ne. Kjer so še 2? Kako? Nina in... Pitna. Pinta. Pinta. Zakaj imajo Dolenci cigane, Štajerci pa Damjeno Murka? Ker so Dolenci prezbirali in so na boljšem. Imam potem še enega zelo kratkega, da je v vsakem primeru najbolje oziroma boljše izdat svojega najboljšega prijatelja, kot pa cedi Damjeno Murka. Samo to sem jaz enkrat na Facebooku, ti imaš to moč, da te vedno uporabimo. Lahko. Ko je umrl princ, pa vsi so umirali, sem jaz rekel, da so da še ena tragična novica, da sem so Damjena Murka našli živega zjutraj, si videl to. Ja, ja, ja. Ej, hvala ti, super, vici, hvala vsem, super ste bili, upam, da ste se zabavali z nami, upam, da ste super, se vi zabavali, izkoristite vikend do konca, koliko ga lahko, sploh se ne ozirajte, če ste bili kaj jezni. Mi smo in vsi glasbeniki delavni, jutr, danes. Vsi bomo delali, vi tu delajte, jutri ne. Adio, fajn bodite, čau, čau.